Krančanke in Krančani so dobili danes eno veliko tehnološko pridobitev, ki jim bo olajšala življenje. Namreč podpisali smo pogodbo z Telekomom za izvedbo tako imenovane mestne aplikacije, ki bo omogočala občanom, pa tudi tujcem, da bodo prav vse storitve plačevali z telefonom oziroma da se bodo lahko uporabljali, identificirali na vseh zavodih, na zavodu za šport, na ugledališču, v knjižnici, na občini, v podjetju, izključno in samo s telefonom. To je nek modernizacija poslovanja, namesto da imajo občani po 10 različnih članskih kartic, da morajo plačevati na različne načine, bodo lahko vse skupaj naredili preprosto preko svojega pametnega telefona na tak način, da se bodo samo dotaknili terminala. Za tiste, ki pa nimajo tako dobrih telefonov, ocenjujem, da je takih med 4% in 5%, pa bo še vedno na voljo klasična kartica. V praksi bodo najhitreje izvedljiva parkirišča v sodelovanju s komunalo in mestna knjižnica, ki ima že zelo razvito tehnologijo, ter potniški in avtobusni in železniški promet. Mestna aplikacija s pametno kartico, v kateri bodo združeni vsi javni zavodi, parkirišča, zdravstvo, železniški promet, gre za zahteven informacijski projekt. Kranj je že pametno mesto, saj imamo tudi eni prvih pametno aplikacijo e-Kranj. Torej, finančen način je bil tak, da smo se dogovorili oziroma da smo razpisne pogoje postavili tako, da občine, ki sodelujejo, ne plačajo nobenega začetnega vložka, sistem se pa poplačuje preko transakcij in identifikacij, torej vsakič, ko uporabnik to uporabi, se plača en majhen znesek. Smiselno bi bilo, da bi država bolj spodbujala takšne projekte. Drži, to sem jaz večkrat pozival državo, predvsem Ministrstvo za javno upravo, pa ne samo na tem področju, po mojem mnenju, sploh zato, ker izhajam iz mednarodnega gospodarstva, kjer smo takele projekte vodili ne samo v eni državi, ampak na 5 ali 10, da bi mogli vse te zadeve peljati država, konkretno Ministrstvo za javno upravo, torej nakupe avtomobilov, telefonov, poštnih storitev, pametnih aplikacij, ker zdaj je 212 občin in to pomeni 212 razpisov in 212 stroškov in 212 človek ur, ki jih je treba za vsako tako zadevo narediti. Zato tukaj pozivam, naj država izkoristi priložnost, ne nazadnje tudi sta Telekom in Petrol državni podjetji in naj ta sistem enostavno razširi še na ostale občine. Prednost je, da občine ne rabijo začetne investicije, prednost je, da je zelo hitro implementirano in da bojo lahko občani v katerokoli občino prišli to enostavno uporabljali. Gre za uporabno in prijazno rešitev, ki bo bolj spodbujala prijetnejše življenje v pametnih mestih.